letos se lahko res pohvalimo z, tako kot je rekel Robert, z zvenečimi imeni in z odličnimi, kot rečemo, newcomeri, ne, z odličnimi mladimi glasbeniki, ki so presenetili in zatresli to slovensko glasbeno sceno, pa jih lahko naštejem na hitro. Avtomobili so letos za skladbo Dovoli da, potem Leopold I, LPS, se spomnite iz Evrovizije, Kokosi, odličen mlad band odštekan, Murphy, kdo jih ne pozna, Lamaj, 2B, Masaja, to je ena izmed reperk, in seveda Vlado Kreslin in Ice. Gre za tako zelo različne glasbenike in seveda tudi zelo različne glasbene stile. In prav zanimivo bo videti to z seveda predelavo orkestra Big Banda RTV Slovenija.